Medtem ko levičarske politične elite na vkljub zgražanju javnosti marakeški sporazum brezkompromisno podpirajo, se vse več evropskih politikov od sporazuma distancira. Hrvaški Večerni je povzel 16 najbolj spornih točk tega sporazuma. Sporazumu so podporo že odrekli nekateri svetovni voditelji, kot so na primer avstrijski kancler Sebastian Kurz, madžarski predsednik vlade Viktor Orban in ameriški predsednik Donald Trump. Izpostavljamo 16 za evropejce najbolj spornih točk. Prvič, migracije so bile vedno izvor bogatstva in trajnostnega razvoja. Pri tej točki ni jasno niti to, na čem temelji takšen zaključek, niti to, na podlagi česa se kaj takšnega sklepa. Drugič, podpisnice morajo zaščititi svobodo govora in rasističnim medijem omejiti financiranje. Precejšna kontradiktornost se v sporazumu pojavlja glede svobode govora, ki naj bi ga države podpisnice zagotavljale, obenem pa naj bi tudi omejevale financiranje rasističnim medijem. Tretjič, zdravniki in cariniki naj se do migrantov obnašajo glede na njihov spol, kulturo in poreklo. Pri tej točki se Večerni sprašuje, ali v praksi to pomeni, da moški zdravniki ne bodo smeli zdraviti muslimanskih žensk. Prav tako se pojavlja dilema glede delov oblačil, s katerimi si muslimanke zakrivajo obraz. Četrtič, otrokom naj se samodejno podeli državljanstvo države, kjer so rojeni. Ta točka je v nasprotju s številnimi zakoni evropskih držav, ki ne predvidevajo samodejne podelitve državljanstva v državi, kjer so rojeni. Petič, sankcije proti migrantom naj se ukinejo. Sporazum med drugim zahteva odpravo in ukinitev sankcij proti migrantom, pri čemer ne upošteva načel, kot so na primer nediskriminacija, enakost pred zakonom ali pa sorazmernost. In šestič, pravica migrantov do posedovanja dokumentov, kar pomeni, da bodo države podpisnice migrantom, ki vanje vstopijo brez njih, morale izdati svoje dokumente. Sedmič, prepoved zločinov iz sovraštva, tudi tukaj obstaja tveganje pozitivne diskriminacije v prid migrantom. Cela vrsta evropskih držav namreč v svoji zakonodaji sploh ne pozna zločina iz sovraštva, pač pa vse zločine glede na načelo enakosti pred zakonom obravnava enako in tudi kazni so iste. Osmič, svobodno gibanje migrantov in liberalizacija vizumskega režima, kar utegne povzročiti nemalo nejevolje med prebivalci Evropske unije. Devetič, koordinirana kontrola mej naj omogoče njihov varen prehod. Lahko se vprašamo, ali dejansko ta točka predstavlja poziv, da mejne službe omogočajo lažji prehod meje tudi nelegalnim migrantom glede na sporazum, bodo očitno sicer vsi prehodi meje postali legalni. Desetič, financiranje podjetništva migrantom, ta točka je naravnost bizarna, predvideva namreč, da bodo države migrantom podeljevale denar davkoplačevalcev za to, da bodo migranti ustanavljali podjetja. Enajstič, medsebojno priznavanje tujih kvalifikacij. Sporazum predvideva priznavanje neformalnih in formalnih kvalifikacij migrantov, ne glede na to, odkot prihajajo. Dvanajstič, delavci migranti so upravičeni do socialne zaščite. Ali sporazum predvideva, da bodo migranti z namenom integracije na lokalni trg dela v skladu s sporazumom deležni večje podpore financiranja strani davkoplačevalcev? 13. Preprečevanje polarizacije in krepitev ozaveščenosti prebivalcev. Širjenje in krepitev ozaveščenosti glede migracij po vsej verjetnosti pomeni ravno prepričevanje prebivalcev strani držav, da so tudi nelegalne migracije legalne in usiljevanje zgrešene multikulturne ideologije. 14. Pozivanje k pozitivnim učinkom in doprinosom migracij. Kot že uvodoma omenjeno, je sporazum temelji na predpostavki, da so vsi migranti dobronamerni in so se kot taki pripravljeni integrirati tako v lokalno družbo kot na lokalni trg dela. 15. Združevanje družin migrantov. Sporazum namreč ne pojasnjuje, kdo naj financira stroške združevanja družin, kot sta prevoz, namestitev, verjetno spet davkoplačevalci. Niti tega, ali je govor samo o najožjih družinskih članih, kot so otroci, partner, ali pa je govora o razširjenih družinah.
16. Je sporazum res neobvezujoč? Kljub trditvam politikov, kot je Marjan Šarec, da je sporazum za podpisnice nezavezujoč, je v samem sporazumu kar 46-krat omenjeno, da se države k posameznim točkam obvezujejo. Ravno zaradi tega bi bila pred podpisom takšnega dokumenta potrebna skrajna previdnost držav glede na opisano vsebino, ki predvideva bistveno zmanjševanje suverenosti držav, pa bi bilo najbolje, da o podpisu sploh ne bi razmišljale.